Svet Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje se je danes seznanil z finančnim položajem zavoda, ki podatki niso slabi, kljub temu smo pa ugotovili pomembno zadevo, da iz strani KAD-a ni bilo letos odvedeno 50 milijonov evrov za spis, prav tako ne 140 dodatnih milijonov, ki so bili predvideni iz naslova prodaja premoženja. Zato smo pri teh, glede teh zadev zahtevali oziroma poslali zahtevo vladi, da uredi to vprašanje, kajti po zakonu je spis upravičen do teh sredstev in smo mnenja, da ni prav, da to breme prevzame nase državni proračun. Upamo seveda, da bo to tudi realizirano, predvsem pa tudi, da se naj spremenijo predpisi, ki urejajo to vprašanje tako, da bodo v bodoče popolnoma jasni in da ne bo zmeraj znova prihajalo do vprašanj, ali je spis do teh sredstev upravičen ali ne. Druga pomembna stvar, o kateri je tekla danes tudi beseda, je bila obravnava problematike uživalcev, tistih uživalcev pokojnin, ki upravljajo samostojno dejavnost, kot vemo, je tukaj prišlo predvsem zaradi nejasnih zakonskih določb do velikih problemov pri nekaterih upokojencih. Mi smo opozorili predvsem na tiste upokojence, ki je ne nazadnje tudi javno že seznanjena za primeri, ki imajo majhne pokojnine in si z samostojno dejavnostjo nekako olajšujejo to svojo življenjsko socialno situacijo. Danes je pa zaradi veljavnega zakona prišlo do tega, da Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje od njih zahteva vračilo pokojnine za nazaj. Zdaj, kot predsednik sveta SPIZ-a lahko zelo odgovorno trdim, da je prišlo do nekaterih neupravičenih, bom rekel, tudi ocen o delovanju SPIZ-a, češ da je on za to kriv. Tudi strani nekaterih politikov, ki so ta zakon sprejemali. Zato smo mi danes na seji sveta SPIZ-a sprejeli pobudo vladi, da pristopi k nemudoma k spremembam teh določb zakona. Vodstvo Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje smo pa naložili, da preneha v tem trenutku vse začete postopke in jih ne izvaja naprej, vse dokler se te zakonske določbe ne spremenijo na način, da bodo pravične do uživalcev pokojnin. Bilo je kar nekaj tudi zanimivih pobud. Da, bile so zanimive pobude, ki so seveda vse na mesto. Ena med njimi je tudi to, da pridemo do seznama poklicnih obolenj oziroma do kompletiranja delovne skupine, ki dela na tem področju, kjer ni predstavnikov Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, praktično ni stroka, ki se najbolj s tem ukvarja. Tu je bil predlog dan vladi, da dopolni to delovno skupino. Nadalje je bil tukaj dan predlog za sklic sklada nepremičninskega, torej zelo pomembnega dela sistema pokojninskega v Sloveniji, torej ki upravlja z stanovanji, v katerih živijo upokojenci, torej prišlo bo do sklica skupščine. Tako da lahko rečem, da smo imeli danes kar zanimivo plodno sejo. Prepričan sem, da bo do zaključki, ki smo jih sprejeli v korist upokojencem v Sloveniji.